Zadeva je taka, več ali manj sem se vseh teh dogodkov udeležil, spomnim se jih pa mečkinu slabš, kar pa sploh ni slaba zadeva, ker to posledično pomeni, da sem se na teh dogodkih neizmerno veliko zabaval. Mislim, bilo mi je fino. Tak zanimiv izbor vsega po malem, malo starih prcev, pa malo novih. Ali so mi njegovi koncerti ful všeč, ali mi pa ful niso. Pač nekaj nevtralnega, vmesnega ni pri njegovi izbiri glasbe. Posebno lepa nota se mi je zdela pa to, da ima neko emocionalno ozadje, da gre za poklon profesorju, ki je nekako tudi skrbel in izobraževal tudi z glasbenega vidika. Sama predzgodovina memoriala sega v leto 2005, ko smo se s kolegi odločili, da mi bi pa delali nek festival, podoben recimo kot Kraval v Železnikih ali pa Trnje nad Pivko. Jasno, edin prostor, ki nam je pač, ki je bil zainteresiran za sodelovanje, edini prostor, kjer smo lahko to izvedli, je bila Rdeča ostriga. Zdaj, za pomoč pri sami izvedbi smo se pa obrnili na človeka, ki je spremljal klubsko dogajanje, recimo od konca 70-ih naprej. Naš sodelovanje je trajalo do četrtega Alterfesta leta 2008. Leta 2009 nas je Pero zapustil in takrat smo nekako se odločili, da peti Alterfest pa posvetimo njemu. In takrat je, ker je stvar tako dobro uspela, ker je prišlo veliko ljudi, ki so ali poznali Petra ali pa tudi ne, pa so prišli na bende. In takrat smo se pač odločili, oziroma sem se jaz sam odločil, da pa to ne bo samo enkratna stvar, ampak da pojmo pač vsak let naresta en memorialni festival. Koncept, ki je bil na petem Alterfestu oziroma In memoriam profesor Peter Hafner ena se tekom teh let ni spreminjal, pač bendi, s katerimi smo kolegi, kjer so mi super, pa vsak let mogoče tudi kakšen posameznik ali pa bend, ki ga cenim, pa mogoče tudi, če ni igral v Strigi. Več ali manj sem prve dva naredil samo pomoč nekaterih posameznikov. Zdaj letos sem se pa odločil nekako, da če hočemo zadevo res dobro izpeljati, bo potreben razširiti ekipo in sem jo kar precej razširil. Že v začetku julija, ko sem bil na morju, sem pač sestavil cel koncept več ali manj, tudi sam line-up. Projekt se mi je v primerjavi z ostalimi zdel zelo ambiciozno zastavljen. Izstopal je že po številu nastopajočih. V trenutku, ko je bil line-up objavljen, so se začela pojavljati vprašanja, zakaj prvi dan samo tuji bendi, drugi dan naši bendi, a je kaj globega skritega zadaj. Zdaj, sama nacionalnost bendov ni imela prav nobenega vpliva, na to je bil pa nek koncept zadaj sigurno, ne. Na nek način je bilo v bistvu to, da je prvi dan bil naravnan bolj razgrajaško, šundrasto, medtem ko drugi dan je bil do določene mere veliko bolj, ne vem, mogoče, če uporabim popularni izraz, indie. Tine se je na morju začel pripravljati za memorial. Takrat je prišel tudi na idejo, da bi se grafično vse skupaj prikazali. In takrat je pač predlagal, če bi jaz imela oblikovanje čez, in pač sem jasno z veseljem privolila. Malo sem gledala,
matematične knjige, malo razmišljala v bistvu, kako povezati vse skupaj. Sem najdla eno skico, ki me je nekako spomnila na, na gramofon, v bistvu bolj zaradi same vsi, pa nekako tudi gramofonske plošče. In v bistvu sem pol iz te skice, ki nekako deluje kot ena kupola, naredila pač tako, da sta bile dve gramofonske plošče, ena po drugo, ker je pač sem hotela pokazati, da pač festival traja dva dni. Na desni strani je profil Petra, v bistvu dejanske slike Petra, fotografije. Pet ne znam, organizirati tudi bolj švah, kaj. Pa pa edin, kjer lahko pomagam, je pa, da kaj skuham, saj to pa nekaj pa znam skuhati, te kakšno čorbo. Ponavadi je treba pol dva dni isto skuhati, en vegi meni pa en mesni meni. Ja, pol pa pride en to, ko pa ga zanima, kjer Richard je vegi. Pol pa, glede na to, da ne vemo, je treba pobrskati po Richardu, pa če slučajno klobasca prplava, pa ni vegi. Ostriga ima super kuhanco, tam v Volkovi pisarnici je en kotak majhen z koharčkom, pa s kuhinskim pultom, ki je v bistvu pisalna miza. Ker je bilo že vse kuham, pa to pa so počasi bendi že lačni postajali, smo ugotovili, da nimamo šefle za nakladati tisto čorbo. Pa smo pa kar šalco za kofe nakladali. Tako da je v tej kuhni veliko improvizacije, ampak je pa s srcem narejeno, tako da to pa. Vse po moje so zadovoljni, da kuham. Menda kuham bolj, kaj govorim. Nazadnje je prišel do mene pred kakšnim letom skoraj, da bi pa on imel spletno stran za In Memoriam. To sva v bistvu izdelala skupaj z Alenom. On me je nekako povedal tudi, kako si sam zamislil. Vse je naredila, kar sem mi rekel in tako naprej, tako da sem jo jaz res minimalno dela. Izkazal se je za zelo uspešno in jaz sem bila res blazno zadovoljna s tem izdelkom. Še zdaj grem na vsake toliko časa pogledati tisto spletno stran. V bistvu je bilo zelo lepo, da je bila zadeva zastavljena iz dveh malce nasprotnih vod. Najprej so bili bendi, ki so bili seveda bolj rockersko alter zastavljeni. After je bila elektronka. Čeprav je bila pa tudi elektronka malo alter, ne. To so bili fantje iz ekip, no lahko, ker jih naštejem. To so bili fantje iz Zavoda Crew, iz ekipe Don't Make New People. Potem bil Grega Švabič kot predstavnik Hude Shoes in Francisco Alvarez iz ekipe Analog Clash. Seveda pa ne smem pozabiti na mojega brata, Petra Šušnerja. V bistvu te prve so nastopile punčke. Zdaj, zakaj punčke? Zgodba sega v čase prvega festivala Jugores. Jaz sem takrat iskal pač neke podtalne jugo bende, med drugim sem na MySpaceu na letu na žensko zasedbo iz Vinkovcev, ki se je imenovala Punčka. S Puncem smo se zelo spoprijateljili. Punčke so imeli tle sigurno enega boljših nastopov, kar sem jih jaz videl, zdaj za obče ne vem. Že ene taki lepi momenti so bili spet, ker so mi posvetile par komadov z odra. Nasličemo dalje se pokušajem i dogod mi Tina ne kaže drugu najdražu, to će i dalje biti posjećena Tinetu. Ble so jasno, take kukar vidno, borbene pa take ženstvene,
emancipiranke, ki jih je treba skoraj da res z občudovanjem gledati. Ne znam, zašto bi še pričam o tebi, znaš o ti? Kaj so povedale, da so tukaj začela svojo pot po Sloveniji. Naš prvi nastup po Sloveniji je bil baš ovdje. So prišle v novi postavi. Neko novo basistko imajo. Gledanje, kako so jo zamenjale, če je ista. In pol, ja, dejansko so zamenjale basistko z zelo enako basistko. Ta od punč pevka je taka malo divja, pa bobnarka je tudi tam zadi dosti tako aktivna. Ona basistka pa stoji pa igra pa ne jebe žive sile. To že ta stara basistka je bila taka, pa zamenjajo basistko pa je ista. Norveče, da mi smo Vlasta Popič iz Varaždina. Vlasta Popič. Oni so prvič igrali tle na Jugorezu. Dve takrat so, je bil to eden tudi prvih koncertov, nasploh njihovih v Sloveniji. In so odigrali super, v bistvu kasneje se je pa zgodila dost podobna zadeva, kot s punčkami. Z Dražnim Ivanom in Temo smo se še kasneje precej slišali. Videvali na koncertih, ki so jih imeli po Sloveniji. Vlasta Popič bi na letošnjem memorialu skoraj odpadal. Bil je petek zjutraj, ko je Ivan Ščapec sporočil, da se zna zgodi, da jih ne bo, da je imel brat od bobnarke na srečo z avtom. No, on mene kliče po telefonu, reče le, zdaj je pa tako, pač mi dva greva štopat. Tena gre na vlak, upal, da bo do časa v Loki. Smo v bistvu se pol dogovorili, da grem jaz po bobnarko v Ljubljano. Glavno se še enkrat slišva in se spet zgodi ena stvar, da je Hižaku basistu pretekel pasoš in da sta mogla štopati nazaj v Varaždin. Po osebno oziroma po en drug dokument in na koncu to srečno poštopala direktno v Skopu Škofje Loke za enim kamionarjem, ki je šel do Ljubljana, ki sta mu povedala, za kva se gre. Jih je pa pač zategnil do Škofje Loke. In pol sem pobrala še to druge dva od benda v Škofje Loki, v glavnem bila je kar kolobocija okoli tega. Vlasta je imela v redu koncert, mogoče naš presežen ga, ampak soliden koncert, sploh glede na to, da so bili praktično cel dan na poti, da je vmes na nek način že kar odpadal vse skupaj. Sem zelo všeč in tudi sama besedila melodije vse skupaj. Neki lauderjev pa pač vedno pobegnem, to pa prvih pet komadov zdržim, pa pa moram ven jaz, ne gre to. Za moje pojme zelo razgrajajo, tako da nekak na čase sem se mogla prisiliti, da sem jih gledala. Meni eden posebno najboljših noizerskih bendov na tem, recimo, XU področju. Zdaj na tem memorialu sem si prav rekel, danes bom pa zdržal do konca. Niki Lauder znajo dati od sebe res čisto energijo in noter padeš in tudi zdaj je bilo tako. Pet komadov sem jo po mojem noter, pa sem mogel pa več. Jaz sem bil fasciniran nad njimi, toliko fasciniran, da sem vzel iz žepa ven fotoaparat in pač en konc enega komada posnel zaradi tega, ker toliko energične skupine jaz v življenju nisem videl, da bi se tako razmetavali. Pol ruknem punco, tako da greva ven. Pa je sam rekla, ne, jaz bom kar noter. V resnici je taka mirna, pa me je kar presenetal. Rekla, da je bilo ful dobro, da bom ful rada tako musko, da se zgubiš noter. Vsi skupaj sodelujejo v ne vem, eni taki malo konfuzni noti.
glasno, iskreno, za nekatere tudi plesno. Pevci je res odbit. Pri njemu dobiš en tak občutek, da ni nobenega okoljnega. Izdali so zdaj drugo plato in pač to je bila ena lepa priložnost, da to plato predstavijo v Škofji Loki, nekako bil dve muhe na en mah. Hecen je bilo v bistvu, ko se je basist Peter pač komi še držal na tistem stolu, ko so mu dali. Sem videl že zadnj komad se Google, ki je ladja na morju in pol v bistvu par ta zadnjih udarcih po bas kitare se je stal prelom na pol. In pol se je Peter samo potrušk se usedil. Bolje na kleh, ka pa na polomen postalu. A tekom tega večera, ki sem pač to fascinacijo poduživljal, sem mi je pač ti ne rekel, da se rab neke bende prespati in sem pač ponudil zavodo v stanovanje v Podlubniku in malo kasneje sem ugotovil, da sem prej omenjenega invalida porival na vozičku čez pol mesta na bitko Mamba, mislim, precej alkoholiziran. Pač voziti nisem mogel, jasno. In sem potle tega Petra nesrečno prekucnil na stopnicah stolpnice. Poškodoval se ni nič, ampak vem pa, da sva se oba dva zelo, zelo smejala. Da ja, se bi skor brez punca ostal zaradi Niki Lauderja. Pa zaradi Tineta pa Memoriala, mislim. Danke schön, auf Wiedersehen! Za njimi so bili pa repetitor, ja. Repetitor so prvič igrali na mojemu sodelovanju z diskoteko v marcu. Večer je bil takrat ful uspešen, v bistvu je bila striga nabito polna. Njim je bilo fajn, meni je bilo fajn, spet nekako ista zgodba, ker za vsemi bendi smo se poštekali. Malo Kuzmič, ljubali tjena, greč mi iz početka! Malo Kuz, zve ne bo in zada, greč mi iz početka! Malo Kuzmič, ljubali tjena... Odigrali so svoje, folku je bilo the best. Res, še pol leta po tem festivalu mi je folk govoril, kako je bil dober na repetitorjih in tako naprej. Ker se pa glasbe tiče, se v meni zdi, da so pač popolnoma neuporečni, res sedem, ne vem, top 3, top 5 bendo na tem področju nasploh, ne samo v svojem žanru. Veš, Sirija, se meni to zdi spet, da pa saj recimo, ne, mogoče ne poznam toliko po bivši Jugoslaviji, sta pa saj na našem področju je eden boljših elektronskih tvoj vektorov. Ta drug dan sem pa toliko uživala, res. Mirkota sem pol po ta drugemu koncertu sem ga prosila, če lahko kamere statično naštimava, pa da en komad, dva posnavava za kamero, pol grava pa uživa to musko, ker jaz nisem zdržala za kamero, ker itak, ker snemaš, je koncert čist drugače doživiš koncert, v bistvu ga sploh ne doživiš, ker gledaš skozi objektiv. Nekaj skrivnostnega in skritega v tisti njuni muski. Ne vem, taka zanimiva elektronika.
da ne, meni je bilo isto, pač njo sem se želel videti na memorialu, da je odšpila ta Petrov spomin, da imamo tudi eno tako elektronsko plesno zadevo. Weekend Sleep at Night so pač že dolga leta, po mojem, nesporni indie prvaki v Sloveniji, pa što mi dokazuje tudi števil njihovih koncertov. Ene parkrat so tlele igrali, isto začeli smo se vedevati po raznih koncertih, nisa igrali še na memorialu in meni se zdel fino, če bi, tako da... Špira! Špira! Evo, poznam! Ko je glas? Weekend Sleep at Night se mi zdi, da so pač imeli tudi en svoj standarden dober nastop, publika je dobro odreagirala. Res poskrbijo za scenografijo, pač ne, odr ustrige spremenijo vesolsko ladjo ali pa v ne vem, mene je malo vse skupaj spominjalo na poceni verzijo vesolske ladje Enterprise. Zvoki, ki so jih pa proizvajali pa na motorje vesolske ladje Enterprise, ki jo pač poznamo iz zvezdnih stez vse generacije. Zanimiva stvar je bila recimo, da za njimi, ki so nastopili Viva Ofenziva, je mi ESA, da govorim od koncerta na Weekend Sleep at Night, vse skozi, jaz ne vem, kako bomo mi za takmo bandom, lej jih profije, lej kak igrajo, to bo bedan, kako bomo mi stopili na odar. In tako naprej, prav zaskrbljenje zagledam. Sem kontaktiral Esada, on je bil pač skratka kuj za stvar in je rekel, lej, če je stvar tak, s tako noto, tok čustveno nabita, pač bomo prišli odigrati, ni problema. Dobro jutro, zdaj vas bomo podpravili 30 let nazaj, ko je šlo vse skupaj malo bolj počas. Viva Ofenziva so me čist navdušali, čeprav so stari prci pa band iz časov, ki niso naši časi. Če jih zdaj poslušam, pa mislim v tist čas, pa kar pač vemo samo bandu, so bili res punksi. Pač eden punkurskih ansamblov, o katerem se je zelo veliko slišal, ampak v živo jih pa jaz nisem še imel priložnosti srečati in sem bil precej zadovoljen, da so se pojavili na odru Strige. Najbolj lahek je ta, a najbolj užiten je ta, da ti razvukam pisa. To pa zabavam to, da pač gospod Esad ne zna svojih tekstov na pamet, jih je bil pač primoran brat iz enega listka, ne vem, če je bil sploh še A4 format. Osvetlitev je bila pa taka, da je kar nekak nekaj naprej lezel, pa nekaj pod eno lampo in tudi čudnih pozak zadeva, ampak je bila zanimiva izkušnja in tega občinstvo ni vzelo kot slabost, ampak prej kot simpatično prednost. Ja, Esad je dober na odru, jaz ne vem, prav super. Tako, kada moj malj naroden biti na odru, tako zgleda. Slišati prolete v živo, tudi kaj ga ostriga poje, je bilo carsko. Česar se bom ponajbe spomnil tega tretjega in memorijama, je bil pa moment v soboto. Tako pride Esad gor, nekaj še popivo, nekaj taga. V glavnem pride gor in tako reče. Da je eno pesem namenil pač očetu, Tinetomu. In to je bil tako, komad je bil Težke bele rože. Rekel je tudi, da je to za vse očite, ki jih zdaj ni tukaj, pa nekaj na to sceno. Zdaj pa ena pesem za mojega očeta, pa še mnoge druge očete, tudi za še kakšnega, ki ga tukaj ni, pa smo mi zaradi njega tukaj.
ki je začel pet to. On je bral tekst iz Lista, ampak to je bilo čisto sejen takrat. Itak je punk. ampak, ko sem poslušal ta tekst in tako naprej, to je bil po moje en mojih najbolj ganljivih momentov na Tinetovih festivalih. In mene je takrat prav preplavala ena taka, ne vem, žalostna sreča ali kakorkoli. Prav zagledal sem Petra, ki mi tako naredi z unimi svojimi prsti, ko pridem do Tineta na obisk in mi reče Stiff Little Fingers. To je bila ena plata, ki mi je enkrat posodil za poslušati in mi je bila res všeč. Prav imel sem ga pred očmi in takrat me tako uno, prav kakšna solza mi je pretekla na oči in tako pogledam Ano, ki je zraven mene stala. In sem ratala vse solzne in... Se spogledala in tako obadva solzne oči in to je bilo tako neverjeten. In tako se objamava in tako uno, komad zamrleta in tako naprej. Obenem pa pride Tine ves vesel, naspidiran in vriska tam tiste bele rože. Prleti zraven pa tako naj objame pa o te težke bele rože se začne dreti in meni je bilo to prav da best mi je bilo res. O te težke bele rože, o te težke bele rože, o te težke bele rože. Un moment mi je bil pa tako, po mojem moment, ko se ga bom zazmeri spomnil, no. Sledi pa en velik pesnik Antoko, ne. Tako da... Mali človek, mesto velikih nakupov. Pasivni kadilc, genij v kratkih hlačah. Moj dom je meren, kot da živim v nemem filmu, beden reality show, nihče se noče da dol. Cel life lahko živimo v enem in istem flatu, posod po svetu je isto, zakaj bi se kdo preselil? Zjutraj so poštari, zvečer so taksiji. Pardon, to, ko to jaz poštujem že leta, da mi pač eden najboljših glasbenikov v Sloveniji. Niti ga jaz ne bi opredeljeval samo kot, ne vem, reperja in tako naprej. In sem tudi pač nemo predstavil idejo, ga vprašal, če bi pripravljen in on je pršil. Prvič postala breja, je ponosno počasti vse medvede v dolini. Ne podlejte mada, vidite, mojega mada hrusta, ta bo tepo medvede še vredno tre usta in nemo bo kakot, džegi si kut. No to, ko je bil pa bomba, res, takrat, takrat se mi pa prav energija nabrala in blazen užitek je bilo z njem peti oziroma recitirati, karkoli. To pa tako hiter govori, da ga je prav, mu je težko slediti. Ena blaža, drugič nasreča, upa, da dugo rejane se bo bil. Taka meža, ko je čez 9 mesto, da svet premeka na čerka. Ko si medvedje v dolini, to leži mi očeta. Mama je bila čerki, se pa na skrivi... Toko je pa pač naredil klasičen Toko nastop, ker sploh ne moreš reči, da je kakšen boljši, kakšen slabši. Teh 50 minut njegovih je bilo energičnih do konca. Jaz mislim, da je pač še poslednjič tist večer dvignil publiko. Mene je bilo res fajn ga videti, kaj mu je sam plec in to, da prideš pilato v strigo, mu je bilo... Mu je fan. Ampak vse je treba reči, ful hvala Tinetu za tole stvar danes in vsem bendom. The best si tole spelov. Glede na to, da se naša sezona dosti zaključuje, moram reči, da je bil to en projekt, ki mi je bil osebno najbolj pri srcu. Najraje sem se z njim ukvarjala in upam, da bo se nadaljevala še pač Peter Hafner številka 4, 5, 6 in še do nadaljnega. Ekipa se je letos ful razširila in to mi je bilo res všeč, da dejansko ima vsak svojo nalogo, ki jo upravlja, ki jo dela. Sem bila zelo vesela, da se je to dobro odvilo. Upam, da bo to pač tako ostalo, ne? Pač, da se bo na tem nivoju delal, da se bo
da bo dejansko pač skoraj vsak let pač nekaj novega, pa ena celostna zadeva, pa da se nekak festival pokaže v pravi luči. No, pač. V bistvu komi čakam, da je spet oktober, da se naredi spet nov memorial, številka 4. Festival je prerasel tako v večdnevno dejavnost, ki se je dogajala cel dan. In mislim, da je to pač nek dogodek, ki bi mogel se nadaljevati še naprej. Tako zaradi kvalitete, kot tudi zaradi spomina na profesor Petra Hafnerja, ki je bil del naše skupnosti, ki ga poznajo več ali manj vsi dijaki, ki so zdaj že postali študentje. Pač kar, kakor se jaz spomnim Petra, je bil itak narna muska, pa bi po mojo predvsej pozdravil to, da se pod njegovim imenom dva dni dogajajo dobri koncerti. V splošnem so vsi dali vse od sebe, nekako so prišli z razlogom sem, prišli so suportirati Maleta, prišli so suportirati ne nazadnje tudi njegovega očeta. Jaz se spomnim, ki sem bil mehen, ki sem se s Tinetom družila, ki sem bil velikrat pri njemu, pa zmeri mi je bil zanimiv ta odnos pri njih doma, ker jaz sem pri sebi doma klical, pač moje mace in klical mami, on je pa svoje starše klical po imenih in sicer, ne, svoje mat Brede se je drl gor iz gornjega štuka, Brejo, Brejo, fotra Petra je pa klical, Petar, Petar. V moje, da bi mogel še eno sekcijo uvesti spodi, eno plesno tekmovanje, kjer bi bili, kjer bi pod odrom mogel sam Petrove plesne gibe plesati. Tako ne rečem, pa če stupam, da bomo delali še take preskoke, kakor smo jih zdaj vseh teh letih, in pa nekak, da bo Pero to dobra godba igrala še naprej. Sada znam.